Zdaj pa k nogometu. V prvem razredu skupine D je letos imela najboljši start v tekmovalno sezono ekipa iz Rikarje vasi. S 6 zmagami na 7 preizkušnjah se Rikarjani smejijo z vrha razpredelnice. Včeraj so izbranci trenerja Ahima Štrajharja doma ugnali amaterje SAK s 4-0. Rikarjani v rdečih majicah se očitno počutijo dobro v vlogi favorita. Že v 2 minuti imajo prvo priložnost, a je ne izkoristijo. Le 1 minuto kasneje prvi šok za SAK, namenoma ali mogoče z malo sreče, Patrik Skoflar prelisiči vratarja Antoliča. 1-0. Rikarja vas je nevarna tudi iz mirujočih žog. Ustarju pa ne uspe pospraviti odbite žoge. Mladi slovenski atletiki so brez ideje, Rikarjani pa si priigrajo šanso za šanso. Spet je sam pred vrati, ta popoldan posebno razpoloženi Ustar. Ampak v tretje gre rado, pravijo, in v 30 minuti Paul Ustar spet prodira in tokrat je uspešen in usnje je v mreži. 2-0. Florian Sturm bi lahko še v prvem polčasu poskrbel za dokončno odločitev, a žoga se v tej situaciji odbije od prečke. V 54. minuti ima SAK edino priložnost na tekmi. Izudin Mujić pa jo klavrno zapravi. Scena, ki govori za celotno igro Sakovcev. Na to je spet na vrsti Rikarja vas. Obramba SAK nezbrana in spet je tam, kjer mora stati goleador Ustar s svojim 8. sezonskim zadetkom. V 73. minuti se želi vpisati v seznam strelcev tudi še Tomas Hafner, a Antolič mu tega ne privošči in izvrstno posreduje. Skoraj pri vseh nevarnih akcijah Rikarjanov ima svoje noge v igri 28-letni vezist Rok Kračan, ki v 76. minuti krona svoj nastop in poskrbi za končni rezultat 4-0. Rekel bom, da se je trener res dobro pripravil na SAK, predvsem taktično smo se zelo dobro postavili v fazi branja, smo bili zelo kompaktni, tako da mislim, da smo se teh navodil držali in mislim, da je to razlog za tako lepo zmago. Za pričakovati je bilo, da bo danes težko, tak ali tak, ker smo igrali proti prvemu in v bistvu lahko samo Rikarji vasi čestitam za dobro igro. Rikarja vas nadaljuje serijo zmag in v trenutni formi šteje med favorite za naslov prvaka.